danes pričakujemo, kakšen bo izkupiček tega vrha in kakšen vpliv bo imel pravzaprav na potrošnike? Pa v resnici si danes ne moremo privoščiti, da ne bi z vrha odšli z zelo jasnim sporočilom. Sporočilom, da je Evropska unija enotna v tem, kako se sooča z energetsko krizo in sporočilom, da bodo cene v bodoče stabilne, da bo plin in električna energija na razpolago, tako za potrošnike, kot tudi za industrijske odjemalce in da bojo trgi delovali. Danes nič od tega ni znano. Danes smo v situaciji, ko je zelo težko predviditi karkoli. Začne se pa vse na trgih. Zato bo glavna debata ravno ta, kako v hitrem obdobju regulirati cene in trge, zato da bomo to zimo imeli normalne, stabilne cene. Trendi so v pravo smer, ampak danes tako potrošniki kot industrija in predvsem trgi pričakujejo naše sporočilo. Mi ne smemo zapustiti tega sestanka brez sporočila. Ja, države... Če lahko kje pričakujete kompromis oziroma dogovor? Ja, mi smo imeli zdaj kar nekaj razgovorov z različnimi voditelji v Renew bloku. Mislimo, da vemo, kje je treba iskati kompromise. Kompromisi so možni. Mogoče bomo tudi kakšno dikcijo zamenjali, pa ne bomo več govorili o kafici, bomo govorili o limitah, bomo govorili o iberijskem modelu in podobno. Ampak na koncu se vse zreducira na to, kako s čim manj stroški in intervencije državnih proračunov zreducirati sedanje visoke cene energentov in kako umiriti energetske trge v Evropi. Kako boste premostili vsa ta nasprotja, ki so še vedno do kakršnih koli omejitev cen? Recimo Nemčija, Avstrija sta precej ustrajni. Po debati, ki smo jih danes imeli, mislim, da so ta nasprotja premostljiva. Gre mogoče tudi za nerazumevanje ali pa šum komunikacij, kaj potegne za sabo posamezen ukrep in z jasno definicijo ukrepov lahko pridemo do tega, da verjamemo, da bomo tudi recimo Nemčijo uspeli pridobiti na svojo stran, kar se tiče zavedanja o potrebi, da se omejijo volatilnosti na energetskih trgih. Ne govorimo o tem, da bi posegli na trg z kapico, ki je pod tržno ceno, ampak s kapico, ki se bo dinamično prilagajala, sledila tržnim dogajanjem, kajti pa preprečila ponovne odboje. In glede tega smo imeli zelo plodno debato, naprimer, z nizozemskim kolegom, ki je v resnici v isti skupini bil do danes z nemško vlado in je razumel distinkcijo, da obstaja pomembna razlika med splošno kapico in pa kapico, ki v resnici preprečuje dvige cen in odboje cen. In kakšen vpliv, predvsem pa kdaj, bodo ti ukrepi imeli na položnice porabnikov? Ti ukrepi morajo veljati takoj. Za male porabnike, sprej gospodinstva in podobno, so ti ukrepi danes na vides nepotrebni, ker so cene že regulirane v Sloveniji. Mogoče v Nemčiji pa ne. Pa imeli bojo veliko vpliv na nemške, na slovenske ne, ker so cene že regulirane. V prihodnih letih bojo pa imeli tudi na naše porabnike. Spravi, regulacija cen se bo lahko na ta način mogoče celo odpravila, če bojo ti ukrepi uspešni. Najpomembneje je, da ti ukrepi morajo stopiti v veljavo takoj zaradi industrije. Ker industrijski odjemalci, vsi, po celi Evropi danes čakajo jasno sporočilo, s kakšnimi cenami lahko planiramo našo proizvodno, kako naj sestavimo poslovne načrte. In ta odgovor morajo dobiti v roku naslednjih tedna, dveh, najprej na evropskem nivoju, potem pa na nacionalnem. In naši v Sloveniji ga bodo dobili v 14 dnevih. Je Slovenija zadovoljna s tem predlogom, ki ga je na mizo dala Evropska komisija in če ne, katere so po mnenju Slovenije njegove pomanjkljivosti? Gre za dva predloga. Prvi predlog je dala Evropska komisija. Drugi predlog je pa dal predsednik Evropskega sveta, današnji Charles Michel. Ta gre bistveno dlje od prvotnega predloga komisije in ta predlog je tisti, s katerim se v celoti strinjamo, ne samo Slovenija, ampak mislim, da je zdaj že 16 članic in zato je tako pomembno, da ta predlog, ki je danes na mizi, o katerem se bomo pogovarjali, dejansko tudi spravimo v življenje. Kaj mogoče ta predlog konkretno, ta Michelov predlog, kaj predvideva? Ja, tako. Dve novosti sta v njemu. Prvo je, da upelje ta dinamično kapico za omejitev špekulativnih dvigov cen na plinskem trgu in drugo, da za potrebe proizvodne električne energije upelje tako imenovan španski model, iberijski model, ki predvideva, da se plin, ki se porablja za proizvodno električne energije,
obračunava po drugi ceni, kot je tržna. In se na ta način stabilizirajo tudi cene električne energije. Spravi, te dve novosti sta v Mišelovem predlogu, ki v resnici stabilizirata oba energetska trga. Na eni strani plinskega, na drugi strani pa tudi električnega. In stabilizirata jih takoj. Ne za prihodnjo sezono ali paket take, ampak z takojšnjim učinkom. Eden pomembnih stebrov tega paketa je solidarnost. Države bi morale med sabo obvezno skleniti 42 bilateralnih solidarnostnih sporazumov, v resnici jih je samo šest. Kakšen je vaš komentar na vprašanje, kaj je danes evropska solidarnost pri energiji? O tem je bil zdaj tekel pogovor z sekretarko, s komisarko za energijo, sama je isto izpostavila. In zato komisija pripravlja predlog, po katerem bo avtomatsko veljala solidarnost, kljub temu, da nekatere članice ne bi želeli podpisati takih sporazumov. Slovenija seveda, mi smo predlagali vsem našim sosedam, da se to podpiše, nekatere taktizirajo, nekatere nočejo. Po predlogu Evropske komisije solidarnost ne bo več prepuščena članicam, ampak bo postala avtomatsko veljavna za vse. Mislim, da to tudi pravilno, ker je to temelj Evropske unije. A lahko samo še komentar na Ukrajino. Ali menite, kakšno je stališče Slovenije do tistih, ki menijo, da bi bilo treba nujno začeti neke vrste mirovni proces v Ukrajini in ustaviti spopade? Jaz sem takoj za ustavitev spopadov, ampak danes ima samo ena oseba v rokah ključ za ustavitev spopadov. In ta oseba bolj slabo posluša. Kar pa je pomembno za Ukrajino. Danes je Ukrajina tarča, sistematična tarča ruskih napadov na energetsko infrastrukturo. Namen je jasen, uničevanje daljnovodov, uničevanje zmožnosti preskrbe z elektriko in s plinom, zato da bojo ljudje v mrazu, ko pride zima. In to, kar se danes govori potekajo, je, kako lahko mi prispevamo ukrajinskemu ljudstvu z opremo za obnovo njihovih energetskih sistemov. Pravi, ne z orožjem, ne z denarjem, ampak s konkretno opremo, s transformatorji, kabli, generatorji in podobno. In to je tista tema, ki je danes na dnevnem redu. Kako bi pa odgovorili tisti, ki pravijo, da vojna v Ukrajini utruja evropske države in njihovo prebivalstvo, predvsem zaradi energetske draginje, zaradi velikega števila ukrajinskih beguncev? O tem je tekla debata tudi na Bleskem forumu in takrat je predsednik Zelenski zelo lepo izjavil, da oni nimajo časa biti utrujeni, ker so v vojni in pod napadom. In jaz mislim, da moramo tudi mi razumeti, da žrtev ne more biti utrujena tudi mi, če želimo iskreno pomagati žrtvi, potem ne moremo pristati na to, da smo kar nekrat utrujeni od pomoči. Raje se dajmo vprašati, na kakšen način lahko še bolj pomagamo in kot rečeno, energetska infrastruktura je danes tema številka ena in pravilno je, da pomagamo. Kako pa bo Slovenija pomagala z tega vidika, pa tudi, če bo sodelovala pri urjenju ukrajinskih vojakov, o katerih so se dogovorili nedavno ministri? Ne govorimo zdaj o vojski, govorimo izključno o energetski opremi. Danes smo bili prvi soočeni s tem pozivom. Ko pridemo nazaj domov, bomo pač naredili seznam opreme in predvsem proizvajalcev opreme in videli, koliko od tega lahko naredimo. Ne nazadnje, Slovenija je na tem področju kar dobro opremljena, sicer za majhno področje. Spomnite se žleda in vseh velikega števila generatorjev, ki so takrat zelo dobro oddelali resnici funkcijo zasilne oskrbe. In še to, bo Slovenija sodelovala v tej misiji urjanja ukrajinskih vojakov in če kako? Prezgodi o tem zagovoriti. Okay. Hvala lepa. Najlepša hvala.